medicinska sestra je v bistvu biti človek, ne? Ker pač pomagamo ljudem, ljudje, ki nas rabijo, ki nas potrebujejo, da smo ob njih, da znamo najti pravi pristop do njih, da smo sočutni do njih, da delamo srcem in ko oni to začutijo, nam vrnejo to energijo. Imaš občutek, ne vem, da si srečen in to je to, kar mi še vedno rada to delam in bom vedno gotovo z veseljem delo upravljala naprej. Dati veliko možnosti, dobiš veliko strokovnega znanja, dati možnost povezavo s tujino, lahko se izobražuješ na različnih področjih. Če te veseli kirurgija, greš lahko na kirurgijo, če pediatrija, pediatrično obravnavo na pediatrijo, internistika, tako da UKC je v bistvu, bom rekla, res skupek velikih strokovnjakov iz vseh področij in to znanje prinesejo na te in si lahko vesel, da lahko to znanje dobiš.